Živijo družba, dobrodošli v januar, dajmo se pocrkljati z eno fino, zdravo sladico in sicer tokrat delamo vegansko torto. Začinjena korenčkova torta je veganska sladica iz moje nove knjige Repa in krompir, v kateri najdete več kot 80 slastnih veganskih receptov. Ta torta je sicer tako zelo sočna, bogata, polna okusov in glede na to, kako je sočna, bo zdržala tudi kakšen teden v hladilniku, tako da si jo lahko pripravite za cel teden vnaprej. Zdaj pa, jaz ne morem več čakati. Najbolj, da začnemo delati. O moj bog, kako je to dobro. Pač jaz ocenim sladice potem, da me grejo kocine kar po koncu. O, njami. Gdemo peč. Medtem, ko čakamo, da lanena semena nabreknejo, bomo v skledo dodali ostale sestavine. Bodo pa lanena semena skupaj z jabolčno čežano v bistvu glavno vezivo v našem biskvitu. Dodamo javorjev sirup. Olje. Rjav sladkor vse začimbe pecilni prašek sodo bikarbono in sol čežano ribano korenje, rastlinski napitek, mlete mandlje, namočena, mleta lanena semena in moko. Tis na koncu imamo pa še 90 gramov orehov. Jaz imam tukaj pekane, ker jih imam pač pri roki, lahko uporabite navadne orehe, no stojno, lešnike. Da dodate malo več mandljev ali pa katerekoli druge oreške, ki vam sedajo. Tudi kakšen indijski bi bili v redu. To zdaj grobo nasekljamo. Grobo nasekljamo orehe ali pekane in jih dodamo v skledo. Vse dobro premešamo, da se poveže. Maso imamo zdaj pripravljeno, zdaj moramo pa enakomerno razdeliti, vsaj približno enakomerno, v dva pekača. V dva pekača jo damo pa zato, ker je zelo, zelo sočen biskvit in bi se sicer, če damo vse v en pekač, peklo ful časa. Kako najbolj enostavno razdelimo na enakomerne polovice, je tako, da kar z zajemalko preprosto dodajamo maso. Pečemo 40 do 50 minut pri 175 stopinjah Celzija. Zdaj
Zdaj, ko se biskviti pečejo teh 45-50 minut, je čas, da pripravimo kremo. Ta je sestavljena iz svilnatega tofuja, ki mu bomo primešali mleti oziroma sladkor v prahu. Potem bomo pa še ločeno stepli sojino smetano. Vse skupaj zmešamo, ohladimo. Ta torta bo tako dobra. Ja, mi. Rabo že kar nadaljujemo. Svilnat tofu premešamo in postopoma dodajamo sladkor v prahu. Sojini smetani dodamo pomarančno lupinico in jo stepemo. Smetano na to primešamo k tofu kremi. Zdaj postavimo v hladilnik za 1 uro in potem, ko bo ohlajen biskvit in krema, sestavimo torto. Ohlajena biskvita razpolovimo. Ta biskvit je tako zelo sočen, fajn je, da res dober odstoji, ampak naš je samo malo hlajen pa iz pečice. Zato ga lahko torto lahko sestavite ali v 2 delih, ali pa vsako plast biskvita date še na 2. Zdaj, če boste še razpolovili plast biskvita, priporočam, da imate oster nož pa mirno roko. Meni je nekaj kratar. Zdaj pa se lotimo obmazovanja s kremo. Vsako plast premažemo s kremo, in torto sestavimo do konca. Okrasimo jo še z orehi in smo. Slastna korenčkova torta je pripravljena. In naj vam tekne.